Pred leti mi je bilo za marsikaj vse. Bil sem eden od grešnikov, ki so bili prepričani, da ne bodo doživeli visoke starosti. Vse to sem že zdavni pustil za sabo. Sedaj sem se bil prisiljen soočiti z nečim, za kar sem mislil, da nikoli več ne bo del mojega življenja. Ti si Maksov brat. Umoru ti ne morem ponuditi veliko. Našli smo ga v centralnem parku. Fucking zlukno v glavi. Kaj me zasleduješ? Stari Kovač ima pol fucking mesta pod kontrolo, zdaj hoče pa še svojega sinkota za župana. Ta tvoja nepremičninska agentka, ne? Ona si prefukala dobro prihodnost. Ne veš pa, kdo ga je ubil. Kovači nimajo nač z Maksovo smrtjo. Je kdo omenjal strah? Nadaljeval bom svojo preiskavo in sedil Maksovega morilca. Osebno mu bom prerezal vrat.